Novi tajvanski predsednik Lai Ching-te, ki je bil izvoljen januarja letos na najvišji politični položaj, je v ponedeljek ob zaprisegi obljubil, da bo branil demokratično ureditev otoka, sosedi na drugi strani ožine pa poslal močno sporočilo. Prav tako pozivam Kitajsko naj preneha s političnim in vojaškim ustrahovanjem Tajvana ter skupaj z nami sodeluje pri vzdrževanju miru in stabilnosti v tajvanski ožini, kot tudi v širši regiji, obenem pa zagotovi, da vojna ne bo ogrožala sveta. Kitajska namreč Tajvan vidi kot del svojega ozemlja, s čimer pa se v Tajpeju ne strinjajo. Vsaka država, ki ima diplomatske odnose s Tajvanom, je deležna jeze Pekinga, še posebej v gospodarskem smislu. Slednje se je zgodilo trem ameriškim podjetjem, ki Tajvanu prodajajo orožje, sankcija je padla za prodajo na celini. Kljub temu pa je Tajvan še zmeraj del mednarodne skupnosti. Demokracija, mir in blaginja so del nacionalnega načrta tajvanske poti, so pa tudi naša povezava s svetom. Sedaj je nastopilo veličastno obdobje tajvanske demokracije kot pomemben člen v globalni verigi demokracij. Novi predsednik je rojake pozval k še bolj odločni obrambi domovine in naroda, saj je Kitajska že velikokrat poskušala na otok poslati svoje agente. Zato je krepitev obrambe in varnosti Tajvana med prednostnimi nalogami, obenem pa bo treba izboljšati tudi pravni okvir. Lai se je ozrl tudi v prihodnost. Upam, da se bo Ljudska republika Kitajska soočila z našim obstojem, spoštovala izbire Tajvancev, v dobri veri izbrala dialog namesto konfrontacije, se vzdrževala eskalacij napetosti in v skladu z načeli enakosti in dostojanstva sodelovala z zakonito vlado, ki jo je izbralo tajvansko ljudstvo. A na odgovor s celine ni bilo treba dolgo čakati, kazal pa je, da v odnosu Pekinga in Tajpeja sprememb ne gre pričakovati. Neodvisnost Tajvana vodi v slepo ulico. Ne glede na kakšen način bo potekala, sta neodvisnost in secesija Tajvana obsojena na propad. V Pekingu so zato do Laja nezaupljivi, označujejo ga kot nevarnega separatista, še posebej zaradi preteklih izjav, ki pa jih je v zadnjem času vseeno umiril.